Začnimo s koncem, smrtjo Karla X., zadnjega francoskega kralja veje Bourbonov. Izgnan po julijski revoluciji je zadnjih 17 dni preživel v dvorcu Koronini v Gorici. Zbolel je za kolero in si pred smrtjo želel vsaj enkrat obiskati frančiškanski samostanek v Stanjevici, ki ga je tako zelo občudoval skozi okno svoje sobane. Žal mu to ni bilo dano kot živemu, zato smo mu pa po smrti samo omogočili, da tam leži. V kripti pod cerkvenim oltarjem na Kostanjevici tako počiva edini francoski kralj, ki je pokopan zunaj Francije. Res da v Sloveniji, leži pa na francoski zemlji. V podstavkih, na katerih ti sarkofagi stojijo, je prgišče francoske zemlje, kar simbolično pomeni, da so doma. V sarkofagu iz nabrežinskega marmorja, težkem 3 tone, je posebej balzamirano kraljevo srce. Ker ne bi bilo srce tam, kjer je bil človek doma. In ker srca seveda Franciji niso želeli, ker je bil izgnan iz Francije, je njegovo srce tukaj poleg njegovega telesa v krsti. No, pod to stekleno kupolo na sarkofagu bi morala biti kraljevska krona, ki pa je ni, ki je izginila. Tako je. Prinesli so jo sem rojalisti, ki pa je med prvo svetovno vojno izginila. Imajo pa v dvorcu Koronini v sosednji Gorici nekaj prav posebno kraljevega. A Palazzo Coronini c'è una reliquia molto importante, si tratta di un ciuffo di capelli di Carlo X, l'ultimo re di Francia, che è morto proprio in questo palazzo a Gorizia il 6 novembre 1836. V kripti na Kostanjevici poleg kralja leži še 5 njegovih najožjih sorodnikov. Vsebina enega od sarkofagov pa je dolgo begala zgodovinarje. Gre za žensko truplo. Kar ne bi bila Marija Terezija Šarlota, ki je pokopana tukaj, ne prava, tle ne bi bila namreč njena polsestra. Marija Terezija Šarlota, hči Marije Antoaneta in obglavljenega francoskega kralja Ludvika XVI, je imela res žalostno usodo. Živela jo sami kot temna grofica, na dvoru pa jo je nadomestila polsestra. Ena naj bi bila pokopana v Nemčiji, druga naj bi ležala v tej grobnici. In katera je prava Šarlota? No, potem so vsemi antropološkimi raziskavami z DNK analizo ugotovili, da ta temna grofica, ki je v Nemčiji pokopana, ni Marija Terezija Šarlota, torej jo imamo pravo. Torej so na Kostanjevici res pokopani samo pripadniki kraljeve družine Bourbonov. Zato so jo poimenovali slovenski Saint-Denis, Sveti Denis. Francozi pravijo mali Sveti Denis, ker je v baziliki Svetega Denisa v Parizu grobnica francoskih kraljev. In tam so vse razen tega, ki je pokopan tukaj, in to je zadnji kralj Francije, Karl X. No, francoski rojalisti so se kar nekajkrat trudili, da bi posmrtne ostanke prenesli na francosko zemljo, v Francijo, celo predsednik Mitterrand posredoval pri jugoslovanskih oblastih. Vse brez uspeha, kralj ostaja tu? Kralj ostaja, kjer si je želel, čeprav je bilo to njegovo sporočilo le ustno, da bi se na Kostanjevico želel povzpeti, in to mi spoštujemo kot njegovo zadnjo željo in ga zato ne damo v Francijo. Nad grobnico pa zadnji dom Bourbonov krasijo tudi ene najlepših rož, kraljeve vrtnice oziroma Bourbonke.